fitness močeh je ena najbolj zdravih oblik gibanja v naravi. Kako začnemo, kako pravilno začnemo teči na smučeh? Sigurno je hoja osnovna dejavnost, iz katere se izhaja tudi v športni panogi, ki je rečemo tek na smučeh. In ravno z tega vidika mi prakticiramo klasično tehniko kot osnovo, kot osnovno tehniko tudi pri učenju, poučevanju začetnikov. Prehod iz navadne hoje prakticiramo tudi na tekaških smučeh. In šele, ko začetniki, tečajniki pridobijo osnove drsenja, prenosa težišča na tekaških smučeh, osvojijo osnovne elemente klasične tehnike, šele kasneje jih potem seveda tudi z veseljem upeljamo tudi v svet drsalne tehnike. Se pravi, osnova klasika, drsalna tehnika nadgradnja. Pri nas začetniki, ko se prvič srečajo s smučarskim tekom, pravzaprav začnejo teč kar v prosti, tako imenovani skating tehniki. To je narobe. Kasneje se pokaže, da osnove klasike popolnoma manjkajo in pravzaprav se te ljudje nikoli več ne naučijo pravilno teč v drsalni tehniki, v prostem slogu. Rekreativni tekači pri nas v precejšnji meri ali zelo pogosto prakticirajo takojšen prehod na drsalno tehniko. To ni najbolje, kajti potrebno je osvojiti osnove klasike in šele potem lahko tudi bolj tehnično izvajamo elemente v drsalni tehniki. To se dogaja po mojem mnenju predvsem zaradi tega, ker je sama oprema za drsalno tehniko bistveno manj komplicirana oziroma priprava na teku drsalne tehniki je manj komplicirana zadeva. Če mi tečemo v klasični tehniki, je potrebno seveda vzeti smuči, ki so na sredini narebrene ali pa namazati smuči z mažami za oprijem. In ker večina začetnikov nima znanja o mazanju pripravi smuči, potem običajno kar prakticirajo drsalno tehniko, takoj stopijo na smuči za drsalno tehniko, ponavadi se niti ne vklopijo v šole teka, tako da bi prve korake osvojili pod budnim očesom strokovnjaka in potem seveda avtomatizirajo nekatere gibe, ki so nepravilni, ki lahko tudi, ne vem, enostransko obremenjujejo določene segmente telesa in to pač ni najbolje. Tako da tudi tistim, ki želijo takoj seveda stopiti na smuči za drsalno tehniko, priporočamo, da to storijo pod budnim očesom strokovnjaka, se vpišejo oziroma se priključijo tečajem, seminarjem šole teka na smučeh, ker bo potem vsi nadaljni koraki bodo lažji. Očitno je, da je pravzaprav smučarski tek ponovno po 15-20 letih v Sloveniji postal popoln bum. Lani je na tem prostoru Ratrček, kjer zdaj stojiva, včasih bilo v tekaških smučinah več ljudi, kot pa ljudi v Kranjski Gori pri alpskem smučenju. Kaj mislite, da se je zgodilo? Zakaj tak preskok? Ljudje so počasi spoznali pomen aktivnega preživljanja prostega časa s tekom, s kolesarjenjem v poletnem obdobju in tek na smučeh je idealna športna panoga v zimskem obdobju, da to svojo aktivnost nadgradijo in praktično so lahko aktivni preko celega leta.